kako se spopadate s temi sončnimi in nevihtnimi obdobji vaše pubertetnice? Iskreno, to pomeni, da če je res nevihtno obdobje, jaz tudi povem, če sem kdaj užaljen, če sem slabe volje, če je šla ona čez rob. Tako da jaz bi rad, da otrok vsakič vidi, da če nekaj izine, da s tem doseže tudi neko reakcijo pri drugi osebi, pa tudi če sem jaz starša, pa če je žena. Ne? Torej, iskreno povem, da me tudi kaka stvar moti, da me užali, da me prizadene, ampak z nekim zavedenjem in potrpežljivostjo zadaj, da vsaka nevihta mine.